Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice. Verjetno kar dobro poznate zgodbo o enem podjetju, ki se ukvarja z upravljanjem z nepremičninami v našem mestu, kjer so si upravniki brez nadzornega sveta izplačevali kar visoke mesečne plače. Govora je bilo o 8000 evrih bruto. No, zato sem se odločil, da bom naredil eno manjšo ali pa krajšo anketo med stanovalci v enem izmed naključno izbranih blokov v Mariboru in vprašal, kako so pa oni zadovoljni s tem podjetjem, ki pač skrbi za upravljanje njihove nepremičnine in vse, kar sodi tukaj zraven. Pa bom kar pozvonil pri prvih vratih, a tukaj piše gor stanovanje Vidmar, pa da vidimo. Dobar dan, pozdravljeni. Kaj je? Gospod Vidmar. Ja, kaj je? Iz radija sem. Ja, kaj? Za upravljalce vaše. Si premali za upravljalca. Kaj je? Kaj še druga, kaj? Ja, ne zanima me, kak se zadovolj. A daj marš, kaj me zgnjavite veno? No dobro, torej gospod Vidmar ni bil najbolj pripravljen, s tem se tudi moramo soočati v našem poklicu. No, bom šel kar k naslednjim vratom tukaj v pritličju, to je... Ne morem verjeti. Stanovanje Lojčah, drage dame in gospodje, neverjetno najstarejša občanka in njena hčerka sta doma v tem bloku, no očitno pa le imam srečo, bom pozvonil. Ja, kdo je? A kdo je, prasica? Odpri! Aha, kot slišite, Klančnikova Lujza, njena hčerka po starih dobri navadi. Dobar dan, reporter Milan. A, dobar dan, ja, dobar dan, lep pozdrav. Mama, kdo je? Iz radija, Milan. Kdo je? Milan iz radija. Pa kaj se dereš, se pa slišim, ja nisem gluha. Dobar dan, gospa. Dobar dan, kak ste, fajn zgledate. Ne, pite noter, tam ne prijema, da se ne v te okužili. Mama, ne, no. Ti mi jaz dala. Najlepša hvala za prijaznost, jaz sem tu, ker pa sprašujem, kak se... A ti jaš nekaj, kak se vun, če gost. Ja, hvala lepa, ja. Torej sprašujem, kak ste zadovoljni z upravljavcem vaše nepremičnine? Ja, smo, mi dve smo zadovoljne, ja. Kaj boš prasica ti govorila? Ti imaš premičnino, ne nepremičnino. No, gospa Lujza. Se pa jo kuj nosi, samo postrežna. To je už gek doma 5 minut sajta. Mama, nehaj. Boš nehala, če govorim. Gospa, ne mislim, to gre za to podjetje, ki skrbi, da luči gorijo, da imate vodo, da lift dela. In pri katerem so si vodilni te dni splačevali plače kar 8000 evrov bruto, ne? Ja, te pravičujem, samo mama ne ve, kaj je to bruto. Kaj? Jaz dobro vem, kaj je bruto. Bruto je, kot je Felix, ko 6 let ni imel babe. Ko ti je vliv, da zmogla dvojni meščalec dodat. No, gospa. Ja, kaj no? To je bruto. Ni to bruto. To je bruto, ja. Ni bruto, gospa Lujza. Vem jaz, kaj je bruto, se so pa italijanski vojaki tudi hodili. Ne, mama, no to, prašuje o onem, če smo zadovoljni, ko luči menjavajo, pa to. A to ti je samo enkrat bil, lušen fant, 1,84 m, mladi, dokaj ni svinja dobla v kremple, 1,20 m je šel domov, se pa od takrat dalje, mamo, temo, mamo. Mama, nehaj. Kaj mama, no, kaj mama, nehaj. Ni to tega mislo. Skratka, vi ste zadovoljni, koliko slišim. Ja, no, vse smo zadovoljni, mogoče položnica je res malo visoka. Je sveda visoka, če se goniš ti okrog, kam ne bo visoka. Mama, nehaj, pa lift plačujemo 2,60 € pa smo v pritličju. Malo nerodno. Samo se ona nadoknadi, ko se gre tišat not, pa se gor pa dol vozi s hišnikom. Mama, nehaj. Dobro, gospa Lujza. Zdaj so te dobli not. Hvala lepa za prijaznost, lep dan želim, fajn se mejta. Mama, tablete, drage dame in gospodje, to je bila še ena resnica, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Ja, povejte, zakaj ste prišli, gospod? Zdaj smo se že vse zmenili, hvala lepa, grem ja zdaj srečno. Liza, kaj si, jaz daj mu 5 € za koledar. Nisem za koledar, ni treba, hvala lepa, lep dan želim. Reporter Milan in študentski servis Maribor, z roko v roki.